Na dogodek so se skrinjali znani in malo manj znani obrazi, že dobro uro pred modno revijo Davida Hojnika, ki sicer stilira in oblikuje modni unikatni nakit, oblačila in modne dodatke, so bila pozitivna pričakovanja obiskovalcev. Presenečenje. Nekaj novega. Nega posebnega, nega novega, zanimivega, lepega, elegantnega, vse skupaj, zmešanega. Pričakujemo en fenomenalen spektakel danes. Vse skupaj se je začelo pompozno, v nekoliko vetrovnem in hladnem vremenu, a je potekalo brezhibno. Manekenke so se sprehodile po 60 metrov dolgi modni pisti. Vivid, kot je bil naslov modne revije, ki predstavlja živost in drugačnost, pa tudi posebnost in sofisticiranost, 22-letni David Hojnik je bil ob koncu izpeljane revije kar nekoliko v šoku. Zdaj je odlično, zdaj je boljše, kot bi lahko kadarkoli bilo. Ne morem, ni še premalo časa še minilo, da bi lahko dojel vse, ampak zaenkrat so občutki neverjetni, svetovno. Kreacija in revija je obiskovalce navdušila, posebej Majo Kevc, ki je poskrbela za pevske vložke. Ja, Milo z Davidom, v bistvu se poznamo že kar nekaj časa in jaz sem vedno vedela, da ima on zlate roke in da on mora z tega, da jih mora začeti uporabljati. Tako da sem zelo vesela, da je naredil tak velik korak naprej. Tudi ostali ljubitelji mode s pohvalami niso varčevali. Želi si, upa si, drznje in jaz mislim, da v današnjem času lahko samo postaneš oziroma narediš nekaj, če si tako močno želiš in tako trdo delaš, kot on dela. Lepe, zelo lepe stvari so bile in ene par bi jih kar imela. V bistvu nimam niti ene slabe besede, moram reči za me predvsem navdušil, kar sem tudi pričakovala. Drzne kreacije, neverjetna res in mislim, da sem našla kar nekaj kosov, kar mislim, da v moji omari kar kmalo. Odlične modne dogodke pa ne vidimo samo v Londonu ali Milano, ampak tudi v Mariboru je vesel dolgoletni organizator javnih dogodkov. Mi je všeč, da končno med mladimi kreatorji in to v naši mali državici, da ni zamorjenosti, da ni samo vse v črnih gledaliških art, v narekovajih, ne. Tukaj pa je ena svežina, energija, mladost, erotika na svoj način. Maribor je tako z modno revijo Davida Hojnika, mladega Davida Hojnika, dobil res nekaj posebnega in resnično si je to mesto pravzaprav zaslužilo, da dobi takšen šov in takšno revijo tudi konec koncev z Majo Kevc.